Evo, za vas sem prebral knjigo Marketing for Product People. Knjigo je napisal Justin Jackson in govori o taktikah za lansiranje digitalnega produkta. Prvo je pomembno, da začnete s ciljem. Pomembno je, da si cilj zapišete, da ste rok in upravite vsakodnevno rutino. Naprimer, 2 uri vsak dan delate na projektu in ugasnete vse distraktorje. Distraktori so Facebook, Instagram in tako naprej. Veliko podjetnikov se preveč zaljubi v svojo idejo. Zapomnite si, da vaša ideja kupcev ne zanima. Njih zanima njihova rešitev problema. Če želite uspeti, pa vseeno rabite dober produkt. Saj se slabim produktom in tako dobrim marketingom ne boste uspeli na dolgi rok. Zato je pomembno, da imate dober produkt. Avtor knjige pravi, da je najpomembnejša taktika pri marketingu poslušanje vaših kupcev. Na začetku vaše podjetniške poti se je potrebno odgovoriti na vprašanja. Na katere trge se boste osredotočili? Ali imate pravi nastop za ta trg? In so kupci dejansko za vaš digitalni produkt pripravljeni plačati? Avtor knjige priporoča, da svoj digitalni produkt začnete, ne začnete za idejo, ampak z razmišljanjem o kupcih, ki jih boste targetirali. To je vsekakor drugačen pristop, ki smo ga vajeni. Zelo pomembno vprašanje pa je, ali se boste osredotočili na B2B, torej business to business, podjetja, ali business to customer, fizične osebe. Jaz osebno, tako kot avtor knjige, rajši targetiram na podjetja. Čeprav sem v preteklosti veliko delal za business to customer. Saj imajo podjetja preprosto več denarja na voljo za porabo. Avtor knjige tudi priporoča raziskavo ciljne skupine. Tukaj se je potrebno vprašati, kdo je vaša ciljna skupina, kje se druži in to skupino opazovati. In se v njej zapisovati informacije. Predvsem o njihovih problemih. Morate torej najti rešitve na njihove probleme. Te rešitve oziroma probleme lahko opazujete naprimer na kvori, forumih in tako naprej. Skušajte najti največje težave vaše ciljne skupine. Ponujte v začetku majhne rešitve in spremljate odziv. Naprimer, ponujte 7-dnevni email tečaj. Če se test izkaže za učinkovit, začnite graditi na pravem izdelku. Avtor pravi, da je email marketing najboljši marketinški kanal. Veliko jih je že preskusil, ampak na koncu se vedno vrne k email marketingu. Govori tudi, da je zelo pomemben vsebinski marketing, content marketing, ker gradite na sami vsebini. Raziskave kažejo, da kar 91% odraslih oseb email pogleda vsak dan, medtem ko je med najstniki takih le 11%. Email liste zgradite tako, da napišete brezplačni email tečaj o temi, ki zanima vašo ciljno skupino. To je nasvet avtorja. On ima 5-dnevni brezplačni email tečaj. Več o taktikah za uspešno lansiranje digitalnega produkta pa si preberite na mojem blogu žanekri.si. Hvala za vašo pozornost.